Dober dan in dober večer, spoštovani gledalci in še bolj spoštovane gledalke. Moje ime je Iztok fucking Gartner in vi gledate No Factor. Petek je, ura je 19.15 in mi smo pripravljeni torej na novo dozo novih faktorjev. Zdaj pa takole, družba moja draga, ne? Nekaj dni nazaj nas je zapustil velik človek. Ne? Velik človek. Eden največjih, kar smo jih imeli, to je gospod Peter Florjančič. Lejte, takole bom rekel, ne. Amerika je imela Edisona, Slovenci smo imeli Florjančiča, Srbi so imeli Teslo. In mene izjemno žalosti, to moram že na samem začetku povedati, ne, da nekako Slovenija tega genija, tega fucking svetovljana, inovatorja, izumitelja, superzvezdnika in človeka, ki se je družil s Charliem Chaplinom, Jeanom Kellyom, Grace Kelly, Vittorio De Sico, Marlene Dietrich, tole je njegovo igralko, kateri je bil celo malo zaljubljen, egipčansko Marilyn Monroe, Samio Gemal in še marsikaj drugega z raznimi kralji in ne vem s kom vse, še posebej, ko je bil v Monaku. In tak človek, tak velikan, Slovenci pa ga nekako pozabljamo. Recimo zdaj, ko je umrl, nisem videl na nobenem našem programu neke primerne vdaje, enega takega spomina, ne vem, neki, kar bi si on zaslužil. Na vse zadnje je žalostno tudi to, da je gospod Peter v Slovenijo prišel praktično samo umret. Star je bil 101 leto in med njegove najvidnejše inovacije lahko prištejemo tiste okvirčke za diapozitive, plastično zadrgo, tale pršilec za parfum na steklenički za ženske, ki ga vidite tudi zadaj za mano in če se ne motim, celo airbag v avtomobilu je njegov izum, skratka, res velik človek. In predno bom jaz predstavil moja dva nocojšnja gosta, ki sta ga osebno poznala, z njim sodelovala in nam bosta torej v njemu povedala z prve roke marsikaj, bomo zavrteli tako imenovani trailer, torej predfilm, napovednik za film Stoletje sanj. Film Stoletje sanj je režiral eden izmed mojih današnjih gostov. Kdo je to mičken kasneje? In ta film Stoletje sanj, ki ga, by the way, Slovenska nacionalna televizija noče odkupiti in noče zavrteti, kar je itak vredno vseh možnih kritik, po celem svetu pobira takšne in drugačne nagrade, kar me izjemno veseli in tudi Peter Florjančič bi bil na to seveda močno ponosen. Skratka, dame in gospodje, tisti, ki Petra ne poznate dovolj, tale predfilmček vam ga bo zagotovo vsaj malo približal, ko pridemo nazaj pa predstavim moja dva spoštovana gosta. Režija, prosim, Stoletje sanj. Jaz zdaj, ki sem takole star, jaz vsak dan pokleknem na poslu pa se zahvalam za en dan. Jaz imam vsak dan rojsten dan. A ne, jaz vem, da bom enkrat šel. In zato rečem, da moraš v življenju vse zapraviti, kar sem tudi naredil, sem zapravil 7 hiš, zapravil denar in ne vem, koga vse. In danes sem miren, da naj bom, da naj bi le bogat na pokopališču. Mislim, da bo Peter presenečen, ko bo umrl. Mislim, da ne bo hotel tega sprejeti. Ne? Mene Peter Florjančič fascinira s temi svojimi izumi. Meni se zdi skoraj, da neverjetno, kaj vse je izumil. On je definitivno eden največjih svetovnih inovatorjev v svetovnem merilu. Imel je veliko sreče tudi življenje, pa velika jajca, da je naredil neke stvari, te, ko jih je naredil. Ne? Sem dal banano uvaržati in sem šel plesati tango, pa sem se tišel. Ne? Pole sem bil pa deprimiran tako, me je ta drugi dan rekla, pri plesu je bil večji. Umetnost je dobro živeti, ne? In to je Peter Florjančič znal. In sem videl, da denar ni nič vreden, če ga ne zapraviš. On je dejansko za Marlene Dietrich sedel tam za ruleto in so posteli en kader in to je dejstvo. Kjer je drugi Slovenec še posnel, da ni? Na moj rojsten dan pred hišo Aston Martin v celofan papir za vic z mašnico in čestitko. Jaz sem ponoril,
tako spoznaš ta najbolj žensko in brez govora, direkt v posto. Peter dejansko ostanek nekega časa, ki ga več ni. On dojema življenje kot aperitiv. Viagre nanucam, ker imam enkrat na dan dost. Takole, dame in gospodje, z mano bosta režiser tegale dokumentarca in scenarist tegale dokumentarca. Torej, z mano bosta režiser in veliki ustvarjalec filmov, nadaljevank in videospotov ter moj dober prijatelj Ven Jemeršič in pa uradni Florjančičev biograf, scenarist in še marsikaj drugega, gospod Edo Marinček. Ko ba bom tikal, ker mislim, da smo na isti valovni dolžini, tako da fanta moja draga, lepo zdrav in dobrodošla v nov faktor. Hvala. Enako. Ven, bom dal tebi besedo, ker si režiser in vem, da če režiser ne dobi besede, je vse narobe. In te bom vprašal, ne, ti si torej režiser tega filma Stoletje sanj, ki zdaj po celem svetu prejema vse možne nagrade. Naslov prve teme je torej Peter Florjančič, svetovni superzvezdnik. Bi se ti strinjal s tem pridevnikom in nazivom, ali je to ena moja ta, bom rekel, ko rad pretiravam, pa malo napihnem stvari, ali misliš, da tokrat imam pa izjemoma prav, izvoli. Ok, poznamo te, da rad napihuješ stvari, ne, ampak Peter je definitivno bil velik človek. Jaz sem ga spoznal leta 2015, ko je bil Peter star že 95. Edo ga pozna veliko dlje, mislim, da že okrog 15 let sta delala na več knjigah skupaj. Mislim, zagotovo je Peter bil in velik človek in velik svetovljan. In kar se tiče pa tega, da je bil izumitelj, je pa zanimivo to, da on sebe nikoli ni smatral za izumitelja. On je jaz vsakič, ko sem ga vprašal o njegovem tem delu njegovega življenja, je rekel, pa pustiva to, daj me raje povedati kaj drugega. Edo, da dam tebi besedo in te vprašam, kaj je meni pri Petru res fascinantno. Recimo, ljudje imamo izumitelje v glavi kot neke, bom rekel, knjižne molje ali, bom rekel, neke praktične ljudi, ki so v eni mali sobici in tam ustvarjajo pa izumljajo. Dobro, Peter je tudi to počel, ampak izven tega je bil pa on zvezda, on je živel v Monaku, on se je družil s celim svetovnim jet setom. In te vprašam, Edo, ti si ga dobro poznal, knjige si v njem pisal, je tukaj nakladanja ali je on res poznal, pa ne samo poznal, prijateljeval z vsemi temi zvezdami in če mogoče našteješ enih par, katere so to bile, da bo mene kap zadela zdaj, ker sploh ne morem verjeti. Izvoli. Dobro, Peter je bil predvsem atlet, športnik. Zdravo življenje, odlična hrana, vohunska hrana. To je bilo v njegovih genih pravzaprav. Odkar sem ga spoznal, je njega odlikovala sposobnost za, torej on je bil elitni človek v mnogo pogledih, elitna hrana, elitna obleka, elitni ljudje okrog njega, vedno si je izbiral odličen tim, s katerim je sodeloval, mislim, da v njemu ni napihovanja, ima sposobnost seveda, bil človek fantast, kot v tem filmu tudi povem, se pravi človek velike fantazije. V življenju je opazoval skrbno okolje, kjer se je gibal in tako dobil tudi navdihe pa ideje, kaj naj izumi. Ne? Ni bil sedeči mol, daleč od tega. Ne? On je bil živ, izrazito živ človek, duhovit. Vedno se je trudil za svojo publiko, da jo je zabaval. To mu je veliko pomenilo, da ste se vi ob njemu dobro počutili. Zelo preprosto. Ampak Edo, koga vse, no, je on res, pa ne samo videl, ampak prav osebno poznal, mogoče strešeš iz glave enih par res velikih imen. Jaz sem Petrov nekak zunanji disk, bi rekel, postal v teh 13 letih druženja. Recimo,
vsekakor impozantna figura, egiptovski kralj Faruk, recimo Jacques Cousteau, s katerim je tudi pomagal pri razvoju njegovih akvalung, ne. Potem Otto von Habsburg, zadnji avstrijski cesar, če se ne motim, je bil njegov osebni prijatelj, hodil k njim domov v Monaku. Princ Rainer, seveda, Marlene Dietrich, kot si že rekel. Torej, tukaj je vsaj recimo 100 zelo znanih imen. Slovenija si dela škodo, ne, da takega človeka ne uporabi za promocijo same sebe, ne, v svetu. Danes je vse promocija. En majhen virus ima odlično promocijo, ne? Peter, Vem, da tebe vprašam, imamo še minuto in pol do reklam, ne? Edo je to dobro zdaj izpostavil, recimo, to niso samo zvezde iz sveta show biznisa, ne? Muzika, film, to so bile močne figure, kralji, princi, šejki in tako naprej. Kako misliš, da je Peter prišel do njih? Zgolj zaradi teh izumov, ali ker je bil tako tudi on, bom rekel, tak čeden, šarmanten, playerski tip? No, kako je on prišel tu zram? Peter Florjančič je zelo pač človek, ki te takoj pritegne. No. In mislim, celotno našo ekipo je prepričal na enem snemanju ene reklame, da smo v bistvu kasneje posneli celo večerca za njega. In tako kot je prepričal nas, je prepričal tudi vse, katere smo pač mi srečevali na sami tej poti filmski. In to mu je tudi uspelo, pač takrat, ko je bil mlajši, še toliko bolj. Res, da je bil zelo lep za tiste čase, imel je prekrasno ženo, kar je tudi nekaj veljalo v tistih časih, gibal se v ta pravih krogih in kot je že Edo tudi povedal, on se je znal tudi vesti pač kot vesta jet set, v katerim je pač živel. Zapravil je tudi veliko denarja, da je lahko bil v tem okolju, ampak je dobro vedel, da je to v bistvu neko vlaganje v neko bodočnost njegovo. Ne? Gremo mi v reklame in pridemo nazaj. Kot takole ob tem pogovoru razmišljam, ne, v Petru, pa probam najti vsaj neke približke v Sloveniji, recimo ne, na misel mi pride Lado Leskovar, ne, ki je vozil v svojem Bugattiju Vanesso Redgrave, ne, pa recimo Demeter Bitenc, ki ga je tudi marsikdo poznal, pa na vse zadnje te naše ikone, ne, Itarina in podobni. Ne. Pol mi pa že kar Peter pride, ampak nobeden od teh, ki sem jih omenil, ni imel takšne prestižne družbe, ne, in to je res neverjetno. Ne. In Edo, če tebe vprašam, ki je dejansko Peter dobil ves ta denar, ta kapital, osnovni kapital, da je sploh začel izumljati, ker dokler nimaš denarja, po moje niti izumljati ne moreš, če se ne motim, mi je nekoč razlagal, da rabiš ogromno denarja, da recimo nek takle izum, ki tudi zadnji za mano zgleda zelo preprost, dejansko narediš in proizvedeš. Ja, osnovni kapital je zakopal v sneg med begom, ne? Torej on je prišel praktično skoraj reven, v Švico prišel, dezertiral iz nemške vojske leta 43 s prijateljem Crnoborjem in tam uspel kot vzemitelj. On je svoj načrt leseni status za invalide, ki so bili v vojni zelo zaželjene, prinesel vse mere v svoji glavi. Torej in je potem v Bernu, kjer je bil v taborišču, te mere povedal mizarju in ker se je lepo vedel, ga je komandant taborišča pogostil drugače kot druge taboriščnike, je bil njegov miljenec in mu je omogočil potem priporočilno pismo in je potem s pomočjo jugoslovanskega žida Borala te statve prodal za ogromno denarja, takrat bi lahko kupil 3 hiše, odlične hiše v Švici s tem denarjem, ki ga dobil od teh statev lesenih. Tako je on začel ta zagonski kapital valiti naprej. Na to se je poročil v Cirihu svojo ženo Vereno in nadaljeval, torej knjigo smo pisala 3 leta, kjer so te zgodbe o njegovem dogajanju ujete, 120 zgodb je v tej knjigi Skok v smetano,
mladinska knjiga je dala za tretja dela 1400 evrov, pa sem dal Petrov, pa v sebi in sva šla na par kosil. Toliko dobi pri nas avtor, ne? Kar je pravzaprav sramoten odnos, ne, do avtorjev. Kaj, da ne rečem, kako se tretira recimo vena, kultura nasploh. Ne? To je sramota, ne? To je v bistvu oblika samomora kulturnega, ne? Nekulturnega, dajmo reči. Vem, da tebe vprašam, ne, če bi mogel izpostaviti pet teh res top izumov, kva ti prije na misel z glave? Petrovih izumov, pa, on je delal, patentiral je približno 400 patentov, ja. Airbag, ki ga zdaj gledamo, v bistvu v končni fazi ga ni patentiral zares kot airbag, ga je razvijal. In mu ni uspelo priti do teh nekih glavnih rešitev, ki so jih potem kasnejši inženjeri naredili. Meni je super ta čist preporosta njegova plastična veriga. Ne? Zakaj? Zaradi tega, ker smo se recimo z nekimi določenimi stvarmi srečevali toliko krat v življenju, pa nismo recimo vedeli, ne, da je to od Petra. Fascinantno je tudi tale kulica z tistimi z večjimi različnimi minami barvnimi, ne? To je tudi njegovo, ne. A to je tudi njegovo. A to ja. Tisko smo ko dol pritisneš na kulijo, tiste to je njegovo. Ja. Peti. Pa veliko takih majhnih stvari, kot so recimo, ne vem, te škatle za kasete, pa takšne stvari. V glavnem, potem, ko zares pogledaš vse to in rečeš, pa saj Peter je bil z nami cel čas, ne? Cel čas je bil prisoten, ampak tega pač nismo vedeli. Ne? In pač to me je fasciniralo. Je pa bil tudi skromen, kar se tiče teh njegovih poznanstev z drugimi. Vem, da spomnim se te fantastične njegove zgodbe, kjer je Churchilla srečal v stranišču v Monte Carlo in mu je pridržal palico in cigaro, dokler je gospod Churchill se polulal. In takrat sem začutil pri njemu, da je torej bil je ponosen, da je bil tam, ne glede na to, da je tudi v takšni zelo nizki vlogi. Viš, to mi je zanimivo, ne, pri teh velikih ljudeh, ne, potem vidiš, kjer človek je velik, recimo mi, navadni smrtniki, se slikamo z neko zvezdo, pa to kar vse posod objavimo, pa se hvalimo, koliko vse smo spoznali, ne, ta pravi ljudje pa dejansko poznajo res največje možne ljudi, pa to povejo tako usput, by the way, ne, ja, veš, da sem bil tam, pa sem šel malo tja, to mi je fascinantno, ne, Edo, da tebe vprašam še tole, Peter, vem, da je imel v različnih obdobjih življenja ogromno denarja in ta denar je tudi, kot vem, rad zapravljal, ker je rekel, da kaj bi ga v grob odnesel, ne? Da ne vidijo tem smisla. In te vprašam, če morda veš, koliko denarja je on dejansko imel pri sebi, da ga je lahko na mizo vrgel in koliko denarja je dejansko zapravil? Pravzaprav okrog 1,800 mark takratnih leta, 75 je imel na računu, ne? In potem je to kopnelo, ne? Torej tudi z neznanko je potoval leto dni okrog, ne? Zato, ampak njegova žena je bila svetovljanka in očitno sta imela neke vrste angleški zakon, tihi dogovor. Ne? Peter je rekel, jaz tudi vem, da moja žena ni šla v Pariz, sem rožce vohata, ne? Tako mislim, sta imela. Ampak je bil, je rekel, da sem ga vprašal, Peter, kaj pa tale tvoji skoki, ne, ki niso bili na skakalnici, je rekel prav, se nisem poročil, da bi se ločil. Ne. Torej je bil vedno taka duhovita odgovor, s katerimi je marsikatero zadrego lepo prebrodil. Nikdar nisem imel občutka kakšne travme pri njemu, vse težave je puščal nekje daleč za sabo. Ko sem mu nekoč razlagal svojo situacijo, ki ni bila ravno rožnata, mi je na koncu rekel, Edo, sem da sem maš ti dober. Ne. Pa šah mat, ne, nimaš kaj, ne. Potem dojameš, da se imaš res zelo dobro, si živ, si zdrav, lahko ustvarjaš in to je to, ne. Ampak Edo, daj mi povej, ja. Mogoče za navadne ljudi, za naše gledalce, ki ne razumejo mogoče teh fint, okoli teh patentov, ne, če smo čist konkretni, bomo šli potem v zadnjem delu še na kakšno drugo temo, ko ti nek patent izumiš,
moraš kaj z njim narediti, da dejansko obogatiš? Ga moraš ti poskrbeti za proizvodno, ali to prodaš, pa potem drugi služijo, ti pa od tega nimaš nič, ali se za neke procente zmeniš? Kako je s tem, če morda veš? Ja, Peter je imel prakso, da je najprej naredil prototip, svojo ekipo so izdelali prototip, potem je pa on to seveda patentiral v pisarni, ta postopek je trajal veliko dalj kot danes, ko imamo računalnike, ne? In šele na to se je odpravil z vsem elitnim znanjem in pa sposobnostjo prepričevanja k najboljšemu ponudniku, torej ta, ki je na trgu največ veljal, je šel direktno tja in prepričal vodstvo podjetja, pogosto direktorja, nekoč je šel mimo tajnica, torej vedno je bila skrivnost tajnica, priditi mimo nje do direktorja. Nekega dne je preprosto prišel k nej in je rekel, prosim vas, povejte direktorju, da je zunaj en norc, ki rabi samo eno minuto njegovega časa. Če ga v tej minuti ne bom prepričal, me lahko vržete skozi okno ven. Ne? In ona se nasmeje, čez slabih 10 minut sta že z direktorem paradirala mimo tajnice v najbližjo restauracijo in se fajn imela in seveda patente Peter prodal. Torej, bil je izjemno dober prodajalec svojih inovacij, izumov. Ne? To je sposobnost, ki je redka. Naprimer, jaz tega nimam, te sposobnosti. Tudi sam izumljam, ampak mi ne gre. Recimo, ne, če razmišljam, Peter je prav en tak prototip Jamesa Bonda slovenskega, ne, če gledaš. Najprej je osvojil žensko, pa se je preko ženske potem prebil do glavnih negativcev, če tako rečem. Ne, in te vprašam, vem, dobro, ti si ga res spoznal, ko je bil že 95 let star, ampak vseeno mislim, da je na set on malo flirtal še vedno s temi tvojimi asistentkami ali ne, ali je že to zamrlo v njemu, je bil še kar navihan tudi na stara leta. Je. Mislim, imeli smo seveda kakšno punco v ekipi in zelo rad ima žensko družbo, no. To pač moram povedati. Ne. In tudi zelo pozorni je vedno do ženske, ženske so vedno fascinirane s to njegovo pozornostjo in tako da po moje si on ne more predstavljati življenje brez tega. Ne. Mogoče sam še, da dodam na tisto tematiko prej, mi je enkrat zaupal Peter, zakaj je tolikrat zapravljal, ker je povedal, je, da vsakič, ko je prispel nekak na dno, tomen, ko bi bil brez denarja, v bistvu bi ga ta situacija pripeljala do tega, da je v njegovi glavi začele se nastajati nove ideje, kot nek preživetveni moment in je rekel, da edino, da ga je to držalo po konci, da če bi konstantno imel nek denar, da bi v bistvu umrl v svojih možganih. Aha, se pravi, to je v bistvu, če gledaš zdaj v tem korona času, ne, tudi zanimiv izziv, ne, češko smo ziheraško, ko vse štima, se polenimo, ne, zdaj v teh časih, ko smo pa zaprti doma, pa je šlo vse co grunt, moramo pa tuhtati, razmišljati, kaj bomo, kaj ne bomo, kako se bomo znašli in verjetno je tudi Peter na ta način, kot zdaj ugotavljam, funkcioniral, torej, ko sem brez denarja, moram nekaj novega izumiti, da bom spet imel denar. Dejansko zanimiva stvar. Gremo v reklame in pridemo nazaj z verjetno najbolj perečo temo današnje vdaje. Evo, z mano sta še vedno Ven Jemršič in Edo Marinček, človeka, ki sta temo današnjega pogovora, torej gospoda Petra Florjančiča, izjemno dobro poznala, z njim tudi sodelovala. Ven je torej režiral dokumentarec o njemu, zadnji, poslednji pozdrav, Stoletje san, Edo pa je bil tudi scenarist pri tem filmu in pa uradni Petrov biograf. Zdaj pa, fanta, moja draga, predno vam bom dal besedo. Si bomo zavrteli en filmski odlomek filma Monte Carlo Story, torej zgodba iz Monte Carla, kjer je seveda briljirala Marlene Dietrich, zraven igra tudi veliki italijanski superzvezdnik Vittorio De Sica in oba sta bila osebna prijatelja Petra Florjančiča in da Peter ni nakladal, ne, ni nakladal, je tukaj kronski dokaz, kajti on se v tem filmu pojavi tudi osebno in skupaj z veliko Marlene sedi za mizo, kjer se karta, skratka, antologijski filmski prizor za Slovenijo. Demo si režija to zarolati. Bonjour Monte Carlo. Adieu, mon amour. Un banco de 30 000 affaires. Banco. Billo y éléphant.
reč. Slovo je težko. Odhaja za vedno. Odhajam domov. Adieu, Monte Carlo. Slovo ni lahko. Vite la mort. Les pozdrav montage. Un banco de 120,000 affaires. 120,000 affaires, messieurs. Avec la table, avec la table. De Paris, rue de Mougavier. Meni kot velikemu ljubitelju filma, ne, so te stvari res fenomenalne, ne, in dejansko zdaj ne morem jaz nekaj verjeti, ne. Dobro, Karpo Godina je posnel v Petru, mislim, da leta 2003, dokumentarni film Zgodba o PF, če se ne motim, je bilo naslov, pa tudi v tem filmu dejansko ne napiše Peter Florjančič, samo PF, ne. Tisti, ki filma ne gledajo, pojma nimajo, o čem se gre, in to se dejansko Karpo malo zameril, ne. Se pravi, posnel si film največjemu Slovencu v nekem smislu in še tam si dal samo inicial, da gruntamo, o kom hudiča gre ta film, ne. In Edo, da tebe vprašam, ne, kako pri milem Bogu je mogoče, da tako velik človek, kot je Peter Florjančič, tako velik izumitelj, bom rekel, človek, ki bi moral imeti ulico, letališče, spomenik, če hočeš, dejansko, pa popravi me, če se motim, v Sloveniji ni bil in še vedno ni kaj dosti znan. Jaz sem nor, da tako mislim, ali je to res in če je res, kako je to fucking mogoče. Edo, izvoli. Ja, Slovenija je žrtva neke vrste avtoparalize. Ne? Če jaz ne morem, tudi ti ne boš. Torej, to kaže meni, če obrnem malo logiko, brez kakšne krivde, na veliko moč posameznika. Torej, posameznik ne bo bližnjega spustil naprej, preko sebe, kar tako zlahka. Ne? Torej, in potem pridemo do tega stanja, ko nihče ne more naprej zlahka. Torej, se mora nekaj ekstremnega zgoditi, da nekoga večina prepozna za takšnega, kot Peter je dejansko velik človek. Ne? Zato me ne čudi, da uspevamo šele zunaj Slovenije, ne? V tujini. Ne? To je to, kar je Peter dokazal. Naprimer, pred dvema dnevoma sem dal intervju za britanski BBC, o Petru so se zanimali, torej njihov novinar je me preizprašal vse, kar sem vedel o Petru. Ne. Torej, Angleži se zanimajo, naši mediji pa, kot sem rekel, če jaz ne morem, tudi ti ne boš. To je ta notranja avtoparaliza, ki jo moramo kot narod preseči. In Peter je krasna priložnost, da to naredimo na kolektivni ravni, ne, da se nehamo sprenevedati. Imamo velike ljudi, imamo torej veliko močnih, izjemnih posameznikov, ki lahko uspejo, če jim to dovolimo in se veselimo uspeha bližnjega. Dajmo, ne. Jaz, ko sem Petra spoznal v Radovljici, med snemanjem videospota o njegovem izumu, sem mu predlagal, da napiševa skupaj knjigo in me je pogledal v oči in je rekel, dal roke in reče, dogovorjeno. To je to, ne. Ni... Ker jaz sem ravno tudi zaradi tega sem se odločil, da bom men cel nov faktor posvetil Petru, ne, ker tudi mene takšne stvari močno jezijo, tudi parkrat smo že govorili v naših oddajah na to temo, ne, in vem, da tebe vprašam, recimo tudi tvoj film Stoletje sanj, ki je izjemen poklon Petru Florjančiču, ne, in kukor vem, mi je nekdo prišepnil, da pa vsem dolžnim spoštovanjem do Karpa Godine, ki je tudi posnel odličen film, ampak Peter, če se ne motim, je bil bolj zadovoljen s tvojim filmom, ne, če se malo pohvaliva oba skupaj tukaj zdaj, ampak da te vprašam, vem, tudi tvoj film, torej poklon Petru, kar je velika ironija, ne, znatno več uspeha žan je zunaj ko pri nas, podobno kot Peter. Kako je to mogoče? Mislim, do realizacije tega filma smo prišli ravno na Petrovo idejo. No. Jaz Petra do tistega trenutka spok nisem poznal. Ne. In kot vemo, Peter je v bistvu sam promoviral sebe. On je bil izredno dober v tem lastnem PR-u. In odkar je pač prišel nazaj umret v Slovenijo od leta 2000,
skrbi zelo za to, da pač njegove zgodbe ostanejo žive. Ne. Pred tem jaz mislim, da tudi noben ni poznal Petra Florjančiča tukaj. Ne. In takrat se je on tudi že podvizal, prišel je nekako tudi do Edota. Imel je to nenehno potrebo za širenjem svoje zgodbe. Ne. To je, če smo mi, ne vem, bili v barki, 10 minut se peljali do pač Blejskega otoka in on že začel pripovedovati zgodbo neznancu, ki je sedel na barki. Ne. On je pač bil res pripovedovalec te svoje življenjske zgodbe. Ne. In ta film, ki ga je delal Karpo, koliko sem jaz razumel Petra, niti ne vem točno, zakaj mu ni preveč dišal, on je hotel nekako zgodbo povedati, ne vem, drugače, skozi neko svoje videnje, mogoče je bolj hotel biti sam, neki junak in tudi seveda pri tem filmu sem ga jaz popolnoma sprejel tudi kot nekakšnega koproducenta tega filma in tako z svojo idejo in željo, kaj bi v tem filmu se pač prikazal. Jaz mislim, da ga je morda tisti film malo motil, da ga je takrat Karpo prikazal preveč kot navadnega smrtnika, ne? In premalo kot legendo, to je moje laično mnenje, morda vam prav, morda ne, ampak vem, predno dama še Edo besedo ob koncu, morda te še vprašam, ne? Le tudi ti si rekel, da ga nisi kaj dosti poznal, ne? Pa mi dej vseeno, lej, razumem, da nekdo nekaj dela 200 let nazaj, pa da spomin nanj malo zbledi, ali pa da dela neke nepomembne stvari, v katerih nič ne vemo. Pa tudi, če postima ta jet set, pa kralje, pa prince, pa igralce, ampak na vse zadnje izumi, kot si pa ti rekel, bili so del nas, vsi smo uporabljali, pa tiste slajde, vem, v tistih, kva so bili, diapozitive, fotoprojektorjih, ne, to je bilo na fakultetah in srednjih šolah, ne, ampak zakaj ni to, ne vem, bilo v učnem programu je Bentiš ali pa malo bolj poudarjeno nekje, ne? Kako je ven na hitro, kljub temu, da je Slovenija, kar je, kot rekel Edo, ampak vse eno, Peter Florjančič je vendarle bil velik človek, no? to je meni nezaslišano. Ja, tako pač imamo v Sloveniji, mislim, s tem problemom se ni srečeval samo Peter, imamo ga vsi, sploh filmari, glasbeniki, vsi smo zelo zapostavljeni. Inovatorji pa še toliko bolj, ker se mi zdi, da nekje funkcionira v nekem ozadju, ki ni toliko opazen, neprepoznaven in to je pač, seveda, njemu pač težko je bilo, da bi takrat v tistih nekih časih, ta starih, sploh v Jugoslaviji, priplaval na površje, da bi pač ratov ikona, kakršna je ratov, hvala Bogu, danes. Edo, da tebe vprašam, kaj bi moral Peter narediti, da bi pa res v Sloveniji požel to spoštovanje in vse zadnje tudi slavo, ki bi si jo zaslužil? Kje je kiksno? Ali on kiksno, a smo Slovenci res ena navadna vuko jebina? Ja, mislim, da bi se moral roditi 100 let kasneje, kot se je. Mislim, da Slovenija mora šele dozoreti v tem smislu, ko sem ga prej omenil, da dovoliš bližnjemu, da se veseliš njegovega uspeha, njegovih, torej, da ustvarimo atmosfero, ki bo za izumitelja pozitivna, da bo zaželjen, ne da boš moteč, ko prideš v neko podjetje, kot sem sam hodil, In te reče tajnica, veste, se mi imamo svoj lastni razvojni oddelek. Aha, sem rekel, oprotite, ker sem prišel, pa vas motim. Ne? Skratka, neprepuščanje blizu, torej, ne, in tako odhajajo milijoni, milijarde ven naše znanje, ne, ker tukaj nimamo atmosfere. Človek uživa, izumitelj je včasih zadovoljen že, če ga tajnica postreže z eno kavico, čajčkom, da se nekdo s tabo prijazno pogovori in ti potem kasneje prijazno pove, da si malo moten, ne? Ampak ne mi to pove lepo, na nežen način. Na romantičen način, nič, ostala nam je v bistvu samo še par sekund do konca vdaje, ven, jaz se ti zelo zahvaljujem za tale prispevek tele današnje vdaje in želim, da bi tvoje stoletje san dobilo še kakšno nagrado, da bi torej ime Petra ponesel še dlje kot si ga. Edo, tudi tebi hvala za tvoj doprinos in pa želim ti, da v roku 2 let izumiš nekaj takšnega, da boš postal bogat, pa da
boš pol neki denar dal veno, pa tudi meni. Ja, dame in gospode, to je bil Nov Faktor, vidimo se v dveh ponovitvah te oddaje in pa seveda potem še v soboto in nedeljo spet v živo ob 19.15. Čau!